Živjo, ime mi je Oskar. Zelo rad gledam filme, v katerih nastopa veliko junakov. Danes pa bom spoznal čisto pravega junaka, ki rešuje življenja. Obiskat grem reševalca. Kaj vse mora imeti reševalno vozilo? Reševalno vozilo mora imeti vse za oskrbo pacientov, se pravi za samo oživljanje, potem vsa sredstva za imobilizacijo, se pravi vse pripomočke, ki pomagajo, da imobiliziramo zlome in pa tudi zdravila. Ko se peljete do ponesrečenca, vas je kdaj strah, kaj vas tam čaka? Strah mogoče glih ne, kot reševalc moraš biti že tako suverena, ne. Ampak vedno pa imaš adrenalin, seveda se sprošča takrat večji. Vedno se trudiš, da boš čim hitrej na kraju, v poglavi ti šviga, kaj boš naredil, kako boš pomagal, če vse v redu. Sploh, če so udeleženi otroci, je še toliko težje to delati. Ampak nekako takrat moraš zbistriti misli in se lotiti dela, ne. Kako ga rešite? A ga potem čez nekaj časa tudi obiščete? Ja, mnogokrat se zgodi, da zanima reševalca, kako se je razpletlo samo stanje takega pacienta, tako da se dostkrat pozanimamo o tem. Zakaj ste se vi odločili za ta poklic? Že sama želja od malega, so me pač lučke pritegnile, sirene, pomoč so ljudem in predvsem zaradi tega sem se odločil. Delo reševalcev je res zahtevno. Upam, da njihove pomoči ne boste nikoli potrebovali, če pa se vam že kaj zgodi, boste, ko bodo prišli do vas, zagotovo v dobrih rokah. Pa pazite nase. Čau!